bankarska zastopanost in zastopanost ni pomembna in da se to ne upošteva v občinskem svetu. In tudi ne drži to, kar govori proti kandidat, da je v Brežicah bilo vedno vse v redu in da so se vsi vsemi dogovarjali nasprotno. Že prejšnji mandat smo bili priča temu, da so bile določene svetniške skupine, ki niso odgovarjale SDS oziroma vodi svetniške skupine proti kandidata Andreju Vizjaku, ki mu niso odgovarjale, so bile izključene iz vseh nadzornih funkcij občine, iz javnih zavodov. Skratka, tu ta strankarska pripadnost očitno za nekatere le igra vlogo. Je pa res, da vsakokratni župan, ne samo pri nas, pridobi svojo naklonjenost ob posameznih svetnikov, pa tudi svetniških skupin na način, da jim podeljuje razne funkcije, najprej podžupansko mesto, potem tudi mesto kakšnega, ne vem, kakšno drugo kadrovsko rešitev. Boste prekinili s to tradicijo, če postanete župan? Seveda. Lejte, kar se tiče podžupanskega mesta, je razumljivo, da se ta mesta delijo med svetniške skupine, ki spadajo v neko koalicijo, ki se zavežajo, da bodo na enak ali pa na podoben način ravnale, zato da bodo realizirali svoj predvolilni program. Kar se tiče pa ostalih kadrovskih rešitev, bom pa seveda stremel k temu, da se ne bo iskalo nekih strankarskih kandidatov po strankarskih preferencah, ampak da se bo iskalo najboljše ljudi za posamezna področja.